Nekaj regi ritmov v nadaljevanju, Jacuzzi Kral pa z mano zdravo. Zdravo, pozdravljen. Nov kolektiv je tu. Nov kolektiv, Ja Mudo ne, kolektiv je prihaja v Slovenijo, oziroma smo v Sloveniji. Pa ni z Jamajke. Ne, nobenega z Jamajke, smo iz cele Slovenije in iz bivših republik Jugoslavije, tako da ni, na Jamajko pa sam malo diši. Ste pa se potem imenom združila številna znana imena? Ja, smo v kolektiv smo se, poleg mene pa Grega, v sodelovanju najprej pritegnila še Harisa Piltona, potem Mateta Broderja, Dadi Mana iz City Hlapcev, Budo iz Elvis Jackson, igralko Leo Cok in pevko Stendiša, tako da nas je v bistvu kar 8 v tem kolektivu. Album je pripravljen dejansko, pa je podlaga za ta album tvoj EP In a Reggae Mood, ki so ga tudi predstavljala. Ja, v bistvu je iz tega EP-a sva nekako z Gregom ugotovila, da nimamo samo teh najnih komadov, ampak da imamo še komade, kjer jaz in Greg sodelujeva še z drugimi in v bistvu smo vsi nekako frendi in smo se malo pomenili, kaj pa če bi mi vse to skupaj poimenovali nekako in bi naredili iz tega kolektiva dejansko Ja Mudo nek kolektiv. Tako da smo zdaj izbrani pod enim imenom več različnih samostojnih ustvarjalcev. In album ste naslovili Vse gori. Ja, zaradi neke naslovne pesmi, ki sva z Budo naredila, oziroma Greg, jaz in Buda. Vse gori, ki govori malo o tem, kako v svetu vse gori, kako bilo fajn, da se mogoče skupaj naučili živeti malo. Glede na to, kar se dogaja, je dejansko požar skoraj na vsakem koncu sveta. Točno to. Zgleda, kada bo... Je vedno čas v zgodovini, nikoli ni dober za vse, niti ni slab za vse, ampak se mi zdi pa, da v tem trenutku mogoče vsi bolj vidimo, kako vse gori na celem svetu, v kakšnem konfliktu smo stalno in kako to nikamor ne pele. Ne? Da se ne bo zgodilo z nami tako, kot se živimi biti pred 60 in nekaj milijoni let, ko so izumrli zaradi paca z neba. Nikoli ne vemo. To pa na drugih, da bo izvedel mogoče. Album izide 18. marca, najprej v digitalni obliki, kasneje še vinil. Ja, zelo smo upali, da bomo lahko vse v istem, na isti dan naredili, tako da smo že vse kazali na to, da nam bo uspel tudi vinil dobiti 18. ampak se zaradi produkcijskih linij in vsega tega dobimo šele konc mesta vinil, tako da 18. samo digitalna izdaja in konc mesta še fizično na vinilu, tako da ko mi čakamo. Bo pa tudi odrska predstavitev projekta v živo? Ja, bo. Zdajle bomo 22. marca v Cvetličarni na dogodku Besolovka Presents Benny Page. Bomo dejansko prvič se postavili na odr in to v živo predstavili publiki. Tako da vabljeni vsi, ki boste takrat v Ljubljani. Ne? Bo pa sedaj naslovno skladbo poslala tudi našim poslušalcem. Zato Jacuzzi, res vse gori? Ja, vse gori, svetu se meša. Vse gori, svetu se meša. Sveti se meša. Vse gori, vse gori, je pa kao vse bo cool. Ma se vejde! Vse gori, vse gori, svetu se meša. Vsem se meša. Vse gori, nam pa či se na pozitiv, one love, good vibe, še sem živ, good times. Jaz bi raj sam sebi to povedal, da ti človk sprost se bo v redu. Jaz bi raj mal o tem, kako jaz in ti, mi vsi, bratje, sestre sveta, elementi večnosti, težimo k temu, da bi bili srečni vsi. Ker to ni svet ustvarjalcev, ker to je svet osvajalcev, ker to je spet igra klavcev, ker to ni svet, kjer bi probal skupi švet, ne, to v res nam ne gre, ne, res nam ne gre, skupi švet, ne, to v res nam ne gre, ne, res nam ne gre, ker to ni svet, taki smo oldje in ne moramo si pomagati, zmeri bomo beta puši, zmeri moramo zmagati, zmeri moramo pet face, zmeri moramo pet cool, zmeri moramo pet
da, ka vrti to zlajno no playlisto na repeat. Sko se isto, deli, vladaj i ta shit. Televizija, internet, radio i časopisi. Strok ti neće jasno, kaj si tu si i kaj nisi. Strok ni važno, tu pije i tu plaća. Sam ne se splaća, sam de dvora plaća. Kaj to mi svet? Za skupi švejt, skupi švejt. Kaj to mi svet? Za skupi švejt, skupi švejt. Kaj to mi svet? Kje bi probaj skupi švejt. Segori, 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 segori.